Pozdravljeni, dragi prijatelji, danas vas bi rado upozorio na rečenje plodovu. Da vam pokažem, tu smo zdaj v nasadu jablan. Evo, sedaj je primerna debelina lešnika in gledamo, kaj razrečiti. Pravi, nekaj se je že tako samo razrečilo, otrebilo, kakor pravimo, nekaj pa moramo sami. Tu, kjer vidimo tri ploda, odstranimo enega, ta je droben, ta bo sam padel. Evo, tu so vse dva drobna, enega mu dali stran. Tu jih je pet na kupu. Odstranimo tri ali pa dva. Časi nam je škoda, ampak to je pač vsako delo, ki se mora opraviti, če hočemo imeti kvaliteto. Ne? Tako. Vidite, vse je lepo pokošeno, urejeno. Sedaj še bomo pa pogledali na češnji. Pravzaprav na češnji, na breskvi. Češnje letos ni treba rečiti, ker so preveč redke. Ker je ravno v času cvetenja bilo slabo vreme, celo sneg, ampak ta breskev je pa potrebna rečenja. Malo bolj še pogledamo, vidimo kar nekaj plodov na kupu in je treba razrečiti na žensko pes, rekli. Tako da vsak plod doseže, to je sorta Red Heaven, in vsak plod doseže kar lepo debelino. In temu primerno moramo razrečiti. Tu imamo eno drevo Red Heaven, ki je vsako leto ima nekaj. In jo moram očuvati. Tako, sedaj bomo pa šli še do slive. Samo trenutek. Evo, sliva Stanley je popolnoma prazna. Ta ena mlada tudi prazna, ampak čačanska najbolja in čačanska rana sta polni. Da pokažem, tudi tu je potrebno rečenje. Evo, to je preveč skupaj. Ne? Evo, toliko pač, da veste. Lep dan še naprej. Srečno.